Daljnogled smo vzeli v roke in v daljavi vidimo Stelo. Zdravo. Zdravo. Kje se skrivaš? Kje se skrivam? Zdajle sem v avtu tlele. Zato pa te ne vidim z daljnogledom prav dobro. Ja. Pa glih je šel en oblak mim, tak ne vem, ni bila najbolj jasna noč. Nisi pa v Severni Makedoniji. Ne, zdaj ne več, sem pa bila. In tam? In tam je potekal en festival, pevski festival, Jezerski biseri. In sem dobila prvo nagrado, res je bilo super, res odlična pohvala za moj dosedanji trud. Pa tudi veliko novih prijateljev sem spoznala, pa zelo smo se zabavali, mami pa brat sta bila zraven, smo se kopali v jezeru, super je bilo. In si pela v makedonščini? Nisem pela v makedonščini, kar v angleščini. Čeprav bi bilo pa zanimivo, kako Tošetovo pesem, jaz imam zelo rada Tošeta Projeskega. Če pa pogledam v drugo smer neba, pa vidim Stelo tudi v Londonu. V Londonu? Ja, v Londonu je pa bil sicer samo moj video, ampak sem tudi tam dobila zlato medaljo na plesnem tekmovanju. Sem se pa vključila v kategorijo Song and Dance, se pravi taka musical kategorija, kjer sem pela in plesala hkrati. 2 nagrade. Je to dodatna spodbuda za delo? Seveda, gremo kar naprej na še več festivalov, še več nastopov, še več pesmi, še več. Ampak midva greva glasbeno še na album Ta neki in od tam bova danes vzela skladbo Daljnogled. Tako je. Daljnogled sem pa napisala z eno kolegico, Jozefino, in je ena pesem, ki govori o življenjskih poteh. Nekatere so bolj položne, travnate, nekatere imajo več ovir, več prepadov, ampak te pa ponesejo bližje sanj. In potem po tistih poteh sanjamo zvezde skozi daljnogled in včasih jih skušamo doseči. Pesem je dobesedno darilo za rojstni dan tvoje prijateljice. Ja, v bistvu je potem nekako tako se vse skupaj izteklo, ker je moj album slučajno prišel ven ravno na njen rojstni dan. In ta pesem je gor na tem albumu in potem sem bila tak, evo, to ti je zdaj za rojstni dan še ta pesem. Se pa Jozefina pojavi tudi v videospotu? Tako je, Jozefina je tudi v videospotu, ona je drugače jahačica in tudi v videospotu je skupaj s konji, so pa to napol divji konji, se pravi, so na enem območju, takem ogromnem kraškem območju, tako res veliko ozemlje je. Ko pogledaš okrog, se ti zdi, da lahko kamorkoli stečejo, ampak je nekje na robu ograja, se pravi, so v bistvu ti konji tudi po duši nekako taki sanjači, taki daljnogled, mislim, to sporočilo se mi zdi tako lepo zavito v to zgodbo in Jozefina sanja tam z njim. Tako da vsi, ki mislijo, da je Jozefina izmišljena, ni temu tako. A res, ljudje mislijo, da je izmišljena? Tudi to se lahko zgodi. To bi bilo smešno. Ne, Jozefina je resnična, ja. Moja soseda je drugače. Drugače pa, Stela, nastaja tudi kaj svežih pesmi? Imaš kaj idej? Seveda. Jaz imam že vse napisano, ful imam napisanih zadev. Zdaj mora sam priti moj producent iz dopusta, Blaž Hribar, on je super, midva vedno skupaj delava. Oziroma mislim, da je ta teden prišel z dopusta. Morava se slišati in skočiva v studio in to je to, gremo naprej, punčus. In potem snemanje na snemanje. Ja. Tako da bo delal na jesen. Bo. Bova pa Daljnogled poslala tudi v eter, zato poglej van in kaj vidiš? Kaj vidim? Oblački so, lepi oblački. Ampak tamle je pa ena zvezdica. Dajmo si jo pogledati z daljnogledom. Si želi, ampak ne more. Sanje so luč, ki ne razkrivajo poti. Tavala je vsa zaslepljena od svetlobe. Iskala senco, da spočije si oči. Saj na zemlji nič ne manjka, a še bi sanjala zaspanka. Vedno sanjala je zvezde skozi svoj daljnogled, skozi solze v očeh je uživala razgled. Bil je blizu, bil je daleč, bil je nič in vse, in zamegljeni daljnogled.
še bi sanjala za spanka.